Ob zasuku drugega desetletja se na obletnici mature pojavijo... Dragi, mi dva sva laktozno intolerantna. Glej, šance tam, skuta pa tam. A račun je bil visok? Ne, bil je pa dolg. Kaj pa ti, ribica? Pa si ti kaj samska? Kaj za ekipca? Kam gremo naprej? In vedno je tam tudi žar legenda, ki lahko s svežimi in kakovostnimi izdelki iz Lidla zadovolji vse goste. Lidl, preprosto več za vas. Meni je aplikacija Lidl Plus čist huda. S plusom na dlani vsak gost prihrani.